Predlog za rešitev dnevnega reda. In sicer naš predlog svetniške skupine sem poslal po elektronski pošti, dobili ste ga tudi na mizo in sicer mi predlagamo, da se na dnevni red uvrsti stališče občinskega sveta občine Kamnik do zagotavljanja varnosti občank in občanov na cesti Kamnik-Vršica. Predvsem smo se osredotočili v luči zdajšnjega odprtja ceste za tovorni promet, ker zdajšnjo omejitev 8 ton osne obremenitve praktično dopušča, da gre čez Tuhinjsko dolino ves tovorni promet, medtem ko so pločniki v tem južnem delu Tuhinjske ali pa spodnjem delu Tuhinjske doline več ali manj izgrajen, narejen, pa krajevna skupnost Tuhinj in pa špitalista praktično brez pločnikov. In v teh dveh krajevnih skupnosti na tem delu potekajo tudi šolske poti, potekajo poti do avtobusnih postajališč in zato mislim, da je prav, da občinski svet sprejme sklep, da se ta stvar začne premikati, da da tem pobudam eno legitimiteto. Jaz sem te stvari tudi malo preveril in sicer mora občina sprožiti to pobudo in mora na direkcijo za cesto vložiti poseben obrazec, ki se imenuje DIP, to je dokument identifikacije investicijskega programa, s katerim bi na nek način državo spodbudili za izgradnjo pločnika v tem delu. Jaz vem, da je za izgradnjo pločnika občina predvsem zadolžena v naseljih, za izven naselju je občina tista, ki da pobudo, država pa večji del te investicije sofinancira.